Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v novi oddaji Reflektor. Ta epizoda bo še prav posebna, prednovoletna in v njej z veseljem gostimo zakonca Kosi, Simono in Matjaža, ki prihajata iz Prlekije in zabavata vso Slovenijo s svojimi zabavnimi videi in počaščeni smo zaradi tega tudi vlogi na Aleteji. Lepo pozdravljena. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Hvala lepa, ker ste si vzela čas in sta se pripeljala v Ljubljano. Blestita na spletu, na internetu, ampak nekako vama je usojen ta splet. Namreč spoznala sta se tudi prek spleta, čeprav živita le nekaj kilometrov narazen. Kako bi recimo z nekim zabavnim videom ponazorila vajna srečanja oziroma vajno znanstvo? Res je moja usoda zapečatena bila preko interneta in zgleda, da ima je zdaj usojeno tudi dalje biti na veko veke. Na veko veke, ja. Tako da, če ne bi bilo interneta, ne vem, kaj bi se zgodilo, ne. In če ne bi bilo Matjaževe bivše punce, aha, ne bi kar, bilo zakonca Kosi. Aha, bomo kar to zgodbo odprla za začete. Ja, res je, spoznala sva se na profilu moje bivše punce, ki je bila Simonina so... Kaj ste mnogo mesta skup trenirali. In bile smo skup v enem taboru, ki smo bili z otroki s posebnimi potrebami. Na morju, v Kopru, pa smo dali pač eno skupno sliko in je pač Matjaž Bajev to sliko bolj pogledal na desno stran, ki sem bila jaz, tak da tako da je to bilo odločilno. Ampak torej... takrat z tisto punco nisva več bila par, tak da. Ja. Hvala bivše punca, ja. Lahko rečemo. In kako pač se je potem to nadaljevalo? Sta kmalo prišla do bolj pristnih stikov, kot je le online? Do kje poveva vse? Bilo je tako zanimivo. Ja. Simona je bila v enem... Boš ti pogovorila ali bi jaz povedal? Ne, lahko ti poveš. Ja. Simona je bila v enem takem... Jaz sem bil v takem umirjenem, poduhovljenem, kako bi se reklo, tempu življenja v teologiji, v res, ne, nek, kako leto prej sem celo razmišljal mogoče, o, da bi šel mogoče... na kako drugo pot, ne, da me mogoče kdo kliče, pa mi je mesto kje druge. Simona pa bila v enem takem divjem tempu takrat, žuranja in vsega in sva se spoznala in nekako sva se, ona mene poživila, jaz sem njo umiril, tako da sva se pol našla nekje, zbalansirala sva. Kdo je bolj prevzel kateri tempo? Simona bolj umirjeni tempo. Ja. Poduhovljenega? Ja. Tudi, aha. Kakšni pa ste bili prej v bolj žurerski zdaj? Ja, tak, vsaki vikend, tako kot se pač v študentskih letih dogaja. Ne? Čez teden, čez vikend, pač, ko je priložnost, ga žuraš. Tako da malo je bilo čudno, ko sva začela skup žurat, pa pol v soboto zvečer, ne vem, sem nas ob dveh zjutraj hotel iti domov, ker sem zjutraj šel v nedeljo k maši, pa je to bilo malo čudno za začetek. Ne? Pa žurke s teologe, pa, ja, na druge ravne. Ja, čist nekaj drugega, ne, ko je spoznala moje prijatelje teologe, pa tak dalje. Ampak pol pa je s časoma, jaz se nisem nič silil, ne, seveda. Sem jo sprejel takšno, kot je. Pol pa sama potem s časoma začela, ne vem, hoditi zraven mene k maši, pa šla sva naslednje zimo potem za novo leto v Međugorje, ne. Ja, to je bilo, to pa res bil preskok praznovanja novega leta v iz Beograda, iz Beograda, da si pri sveti maši, samo pogledaš, a pol noči je, pa sva si samo tak na hitro dala, ne, roko za pol noči in res. Tisto Međugorje tudi bilo. Vas je razsvetlilo? Ja, je kar bilo, ja. Bilo doživetje? Pravo doživetje poduhovljeno, tak da smo pa potem, sem tudi jaz ugotovila, da verjetno pa je to, da gremo po isti poti naprej, no. In tako po nekaj letih hoje in napredovanja skupaj in posamično sta se, če se ne motim, leta 2012 poročila. Ja. Čestitke. In takrat sta objavila en tak sijajen video, ki je bil že takrat hit na YouTubeu, namreč zelo neobičajnega in pomnoženo dobrega plesa na različne glasbe, kar je vsekakor nadstandardno za poročne plese. Sta se zelo potrudila in je mar že tisti video nakazoval, da more biti pa sta vendarle tudi nadarjena za te reči. Ja, možno, ne. Mama je rekla, ko je videla ta ples, ne, mi vas nad njo zgore sva vadila, torej mesec dni, ne.
In je rekla, kaj je meni vse po glavi hodilo, ko sem poslušala mesec dni. Pred poroko. Ja, pred poroko, cel čas, nekaj čudni, ne vem kaj. In pol je rekla, no pol sem videla, zakaj sta videla toliko. In zdaj si lahko dahnem, da vem, kaj sta delala vidva v zgornjem nadstropju, da smo vadila ples. Ja. Lepo. In kot rečeno, korona vama je prinesla veliko novega in tudi veliko dobrega. V korona času sta spet začela snemati videe pod imenom Misticizem. Objavljate jih predvsem na YouTubeu in predvsem še bolj na TikToku. Na TikToku imata 86 tisoč sledilcev na, pardon, a sem rekel YouTubeu? Se upravičujem, absolutno. Facebooku, kjer imata 55 tisoč, na TikToku pa kar 86 tisoč sledilcev. Težko bi se domislil za koncev, ki imata skupaj toliko sledilcev na Sloveniji morda res ne, ja. Tako. Ne, se pravi, morda sta celo zakonska prvaka med sledilci, bi lahko rekel človek. Če bi imeli lovrove vence pripravljene, bi vama izdale obesil. Ja. Ampak o tem mogoče kdaj drugič. Ja, ta korona vama je prinesla to, da ste se spet angažirala, že prej sta sicer z znamenitim Kam gre beli zajček nakazala to. Zdaj pa ti torej zabavni videi, ki so postali viralni hit, sta si kdaj predstavljala kaj takega? Matjaž je želel nekaj takega. Res? Ne, mislim, jaz sem želel... Upal in želel, da bi lahko to kaj bilo. Jaz sem želel študirati režijo pred teologijo tukaj v Ljubljani na AGRFT-ju, pa seveda zelo težko priti not, pa nisem prišel, pa vedno v meni tlela ta želja po ustvarjanju nekem takem. Potem, ne vem, na teologiji sem naredil en niz filmčkov o profesorjih, o škofih, takih smešnih tudi. Je tudi bilo vsem zelo všeč. Kateri je the best of, recimo? Maksimilijan Matjaž. Aha. Ja, ja. Kako pa je videti? Tisti je, ravno danes mi ga vrglo, da je 13 let od objave na Facebooku tega filmčka. Taki zelo, zelo v njegovem stilu Maksimilijana Matjaža. Tako da je bil, smo imeli takrat en neki dogodek na teološki fakulteti, pa smo te filmčke zbrali skupaj, to sem naredil skupaj z bogoslovci, takrat pa res je bil hit tisti video. Ne? Tako da se dalo slutiti, da želim kaj takega delati. Ne? Ampak potem je prišel ta Kam gre beli zajček in bila sva še premlada v bistvu. Če bi takrat začela s takim tempom, ko ga mava zdaj, bi lahko bila ne vem kje. Ne? Tak pa sva bila v bistvu premlada, nisva se zavedala tega, da je to lahko neka odskočna deska in sva nekako pol dala na stran to. Ne? Pa sva se posvetila drugim stvarem. Pa hvala Bogu, da se sva, no? Ker sva se potem poročila, dobila otroke, dobila službe, ne, in tak dalje, si ustvarila dom, zdaj pa čas za to. Vse v svojem času, ko ne smemo preskakovati življenjskih etap. Ja. V videih pogosto nekako dražita, ali kako rečejo naši prijatelji Hrvati, v narekovajih prcata drug drugega, je tudi v realnem življenju tako? Je veliko. V kakšen lep pogled ste dobili, Matjaž? Je, ja. Je, dosti krat se zgodi, ne mogoče tak na, kak rečemo, hard, kot v videjih, se pa dosti krat zgodi. Ja, največkrat Matjaž proba mene spraviti ob živce, zato ker on je pač takšni človek, ki se rad krega, jaz pa ne, in pol on tak dolgo ne, pritiska na določene točke v glavi, da se začnemo kregati. Ne? Matjaž, zakaj je bilo zdaj tole odhrkavanje? Od kave. Od kave, ja. Pri tistem delu, da se ono ne rada krega. Ko smo ravno pri kavi, danes jo pijemo prvič iz novih čudovitic, skodelic, ja. Reflektor, ko da si lahko pokažemo. Ogledate, ko da naj vama tekne, ali kako se to reče. Še toliko boljša kava, ker je s takim, ja. Šalic. Tako je. Če nadaljujemo po EPP-ju, včasih se v videih namenoma prikazujeta malce ali pa srednje ali pa celo zelo panična. Je tudi stvarnost takšna? Matjaž je panik. Dobro, zdaj se... Matjaž se rad krega, vidim, Matjaž je enosmerna panik. Cesta proti meni, zdaj tu panik, nisem dobro panik. Panik. Mogoče sem res panik malo, ja. Mogoče na koncu se... vedno prizna.
ampak v videih pa dam to čas dosti krat Simoni, ne, da ona igra tistega panika ali pa kakšnega takega zelo impulzivnega, tako da v resnici sem to jaz bolj. Ja. Jaz igram njegove vloge. Ja. A kdaj zamenjata? Dosti krat v videi. Res? To, kaj jaz odigram, bi mogel on igrat. Moja sestra strajno pod vsakim videom vedno piše, to bi moral igrati Matjaž, ne? To bi moral Matjaž. Ne? Posebej kakve tehnične zadeve, ja. Ko jaz ne vem, kako se vklopi pravilno sesalec, pa kako se pravilno da cote prat v pa pralni papriko, stroj, ne? Pa kako se fila paprika. Fila in na paprika, legendarni. No in to, te zadeve... To bi se meni znalo zgoditi, ne nje, ja. Res je, pri nas pač imamo, kako bi se reklo, tako tisto res patriarhalna družina, ne? Vsak ima svoje zadolžitve, s tem, da ima kontra, ne? Da ima ona moške zadolžitve, jaz pa pol perem posodo, pa take stvari. Porbriše, pa cote vezi. Ja, vi pa popravljate. Ja, ja, seveda. Jaz pa popravljam na kiro. Na tisti rolki. Ja. Kaj je največji izziv pri popravljanju avta? Da ga na koncu moraš dati v mehanično delavnico in dobiš veliki račun. To se rado zgodi, ne? Tako danes. Ampak človek pa proba, ne? Da bo mogoče sam naredil. Ja, se probaš, ja. Tako. Službe, kot sta v enem vlogu že opisala, razvažanje otrok, potem kakšen hobi, potem že kakšne prostočasne dejavnosti, družinske stvari in še snemanje. Koliko časa in energije vam to vzame? V bistvu to snemanje, tak v 90% je moje, ona samo odigra tiste par minut, ostalo pa vse na meni. Pa še pa montaže. Tak da ideje so moje, včasih da Simona kako idejo, ampak jo ponavadi zavrnem. Mislim, da še nobena moja ideja ni bila sprejeta za snemanje. Ne, ker nekako... Jaz imam tudi, če čez dva dni dobi po zasebnem sporočilu isti, ne vem, vid, da je to posnamta, tisto bo sprejemljivo, ne, to, če pa jaz dam idejo, pa ne. To ni res, ne, ampak nekako, ko jaz vem, kaj želim posneti, pol nimam rad nekega brainstorminga, ker ga niti ne prosim, ne, ampak samo želim, da posnameva, tako kot imam jaz v glavi. Simona pa bi rada debatirala, pa to, pa ono, pa tretje, ne, in tako da dosti krat se zgodi, da res na koncu se ne kregava samo v videu, ampak se kregava tudi, ko snemava, no. Pred videom, med tako. Snemanjem in po videu. In zato je tako pristno videti, ne vem, Simonina jeza, ker je res pristno. Ne nastopate le vidva v videih, ampak velikokrat tudi otroci. Kje potegnete to mejo med javnim in zasebnim? Kaj je samo vajno, kaj pa ni? Otroke, itak da imava nekšno, kako bi se reklo, vsebinsko imava otroke vključene takrat, ko je res kakšne, ali je kaki vic prebereva, ki vključuje otroke, pa je taki čist nedolžen, ali kaj takega glede šole, ali pa si se spomnim kakšne ideje, da bi lahko otroke vključila, nikoli pa ne dava, ne vem, otroke v kakšno odraslo vsebino, recimo. Tudi sama dva sicer dosti krat namigujeva na kakšne zelo odrasle stvari, ampak nikoli pa ne uporabljava, ne vem, kakih teh eksplicitnih besed ali karkoli, tako da vsaki video ima lahko več pomenov, ne. Drži. Pa misticizem se potepa, če kam gremo, takrat smo družina. Takrat kot družina, ja. Zdaj imamo misticizem, kuha in peče. Ponovno. Smo pri sosedovih pekli, ker je od dneže sošolec je tudi sosed in smo skupaj se pač povezali družine, smo pekli božične kekce. In sta se zdaj zmenili sosedo, da boste začeli snemati tudi te stvari, o peki, o kuhanju in tak dalje. Tak da, on je določil, da bomo pekle in kuhale. Pač moja ideja, ampak sta se strinjali. No. Ko smo ravno pri tem, zakaj sta se sploh poimenovala misticizem? To pa je njegovo. Študiral sem teologijo in bil sem res čist v patristiki pri profesor Miranu Špeliču in mislim, da smo imeli nekšni izredni, ne izredni, ta dodatni predmet, izbirni predmet in je bila mistika, torej kot ena smer filozofska ali teološka. Pol sem imel dva maila nareta, ker takrat je prišel ta Gmail ven, bum, ne, pa Yahoo in sem imel en mail, sem imel onkraj imanence, af na Yahoo, drugi pa misticizem, af na Gmail. Ne. Onkraj čist, imanence. Tako, ne. Čist teološko. In pol sem si naredil ta YouTube kanal
In v bistvu bilo tako, da si lahko kar vzel samo ime od maila, ne, čist brez veze sem si naredil za to, ta kanal. In potem se objavila tega belega zajčka na ta misticizem kanal in potem se mi je zdelo škoda spreminjati ime, glede na to, da je že beli zajček gor, ne, zakaj bi zdaj spreminjala v nekaj drugega. Znamka je. Znamka je, čeprav, če bi zdaj šel nazaj, bi spremenil, bi bila verjetna kaki beli zajček, ali pa kaj takega raje, kot pa misticizem, ker je toliko vprašan o tem, zakaj je misticizem, pa kaj pomeni misticizem, pa ni nobene pametne oziroma zanimive zgodbe zadi, tak da... Ampak je. Vidite, to je tudi dokaz, kako daleč seže teološka fakulteta, recimo, tako, ne? In je vpliv. In mistika, ne? Nekaj mističnega v lofti. Prej ste že omenili, Matjaž, da se lotevata tudi recimo im odraslih tem. Ne? Večkrat govorita tudi o vročem petku ali pa romantični sredi. Koliko je tega po resničnih dogodkih in koliko je fikcije? Oziroma, vprašano drugače, kako si vzameta in kdaj čas zase? Ja. Ni, v živu ni tako hudo, da bi mogla imeti določen dan, ko bo vroče, ne. Tak da je to spontano. Tak da, je pa res, da, ne vem, hodiva na, imamo zakonsko skupino, ne, diš zakonsko skupino in tam imamo te zmenke od enega do naslednjega srečanja zmere, pač bi par moral narediti zmenek in nama tako redko uspe, tak da potem vidiva, da res, mama premalo časa za sebe. Ja, preveč časa posvečama vsemu drugemu, kot pa nama. Ne? Ampak je tak, otroci so majhni, zelo so navezani na Simono in zelo težko jih je zdaj pustiva, pa veliko jih mava, pa težko vse otroke naenkrat pustiva, pa že tak dosti krat, ko je kakaj otrok bolan ali kaj pol, ne vem, tahča ali pa mama čuvata in mava kar malo slabo vez, da bi še midva zdaj pustila otroke, da bi midva šla, ne vem. Mama pa dosti krat čas za sebe, če pa gremo kam snemati, da je kaj takrat, pa pač, da se moramo kam pelati. Takrat mava čas. Takrat pa mama tisti čas za sebe, no, pa lahko... To so zdaj najni trenutki, to zdaj trenutno mava čas za se, ne. Tudi... Dobre, ne pide v studio. Ja. Tudi... snemanje videov je svoj vrsten zmenek oziroma preživljanje časa skupaj in usklajevanje, čeprav seveda ni konkretno in popolnoma posvečeno drugemu. Ja, to je najin hobi in tudi zanimivo, da tudi najini službi se zelo prepletata. Ne? Res? In tam je pa tak, da zelo navijam, da ne bi, ne vem, zelo navijam, da ne bi, da sva čim manj službeno povezana, ampak zdaj sva ravno na enem projektu skupaj, in je to zelo kočljivo, ko morava sodelovati, pa ko težko tisto profesionalno Simoni petkrat rečem, ne vem, prosim, tak pa tak mi, ne vem, daj dokumentacijo, da vložim. Ne. Ker je on vodilni partner v projektu. Ja, in jaz kar pol... Mi pa smo samo partner v projektu. In pol jaz vlagam dokumentacijo za zahtevek, recimo za evropski projekt. In zelo težko tisto tako kot ostale, ne, da tudi do nje pristopam profesionalno, ker mi dvigne živec, ker jo poznam in vem, da se mi včeraj večer doma rekel naj pripravi in zdaj spet ni tako naredila in tako da poskušava službeno čim manj biti povezana. No. Torej, če konkretiziramo, Simona je turistična vodnica, vi pa ste... Tako, jaz pa delam na razvojno-raziskovalnem centru. Vi ste turistična vodnica, sem samo v prostem času, ja. Drugače delam na Zavodu za turizem, kulturo in šport pri nas, tako da. In mi pol, mi razpolagamo z razpisi, oni pa se na te razpise veliko prijavljajo in zato sva pol povezana. Ne? Zdaj pa naredimo en tematski premor, namenjen jezikovnemu izobraževanju in zdaj le bomo širni Sloveniji razkrili, kako se prav reče ime vajnega kraja. Torej, ne Velika Nedla, ne Velika Nedelja, ampak... Velika Nedelja. Torej... Še enkrat, drage gledalke in spoštovani gledalci, še bolj na glas. Velika Nedelja. Dobrodošli v Prlekiji. S tem, da bi Prleki rekli? Velika Nedla. Velika Nedla. Tako. Ja. Odlično. Smo veseli, da sta prišla in zaradi jezikovnega kotička pa še posebej. Če nadaljujemo pri teh tematskih sklopih in vajnih odpiranih tem in gledanju na problematiko na ta humoren način, več videov sta posnela tudi o odnosih s taščo in tastom. Vidva imata, če se ne motim, zelo dobre odnose. Kako pa je šel v promet in slast bravcem tisti video, recimo...
Coffee to go za taščo. Tasta ne, snemamo. Taščo pa. Ampak ta, tudi pa. Nekaj veliko, sicer gledalci ima to radi. Upam, da ne sliši, ker na oni strani stene zdaj moja tahča. Ampak tahča pa ni najbolj navdušena nad temi videi. Ker ona dela v enem gostišču in potem hodijo stranke in jo hecajo, ne, in jo zafrkavajo. Tako da poskušava čim manj snemati v tahčah, če pa že posnameva, pa sploh ne omenjava, da sva posnela. Na srečo je ni na Facebooku in na teh spletnih omrežjih. Kaj pa na TikToku? Je tudi ni, ne. Tak, da, ampak ji pol povejo, ne, stranke in pol ni preveč vesela. Ne. Medtem, ko za tvojo tahčo pa snemam, ne, to pa ni neki problem. Ne. Ja. Omenila sta v enem od intervjuv, da sta oba kolerika. Kako gladita nesporazume? Zdaj, glede na to, da se ti nočeš kregati po novem, koliko sem prej slišal, ne vem, če se imaš za kolerik. Ne, da se kregam, pol, ko me ti tak dalec praviš, da se kregamo. Mi imamo res tak poseben, kako bi se reklo, poseben odnos. Mislim, da se v 12-13 letih, kaj so skupaj, še nikoli nisva zares skregala. Ne? Ne vem, da bi šla jezna spati na drugega, da, bi, da se ne bi pogovarjala. Ni pa bilo enega dneva v teh 13 letih, da se ne bi skregala. No? Tak da, skrega. Pa ne enkrat. Jaz, kregava pa se non-stop, ampak so to, to je najin odnos, to sva midva pač. Ne. Torej, je mirovna misija tik pred odhodom v posteljo? Zvečer? Ne, midva, mid, to je, kak bi to povedala? To sva midva, ne, midva zelo sva glasna, zelo sva energična, ena drugega pa hitro na vse razjezi, pa ono, pa tretjo, ampak ampak nam je to ok, ne, nisva pa pol, da bi si zamerila kaj karkoli, ne. Pa bom imam ta tempo življenjski vedno hitrejši pripravila do tega, da ja. Si bolj nervozen. Ja. Imata štiri otroke, torej eno dekletce in tri fante. Sta si že od nekdaj, od korenin vajne zveze, želela veliko družino? Ja, uh-huh. Pet otrok sva si želela. Pet ne? Otrok, torej je še nekaj manevrskega prostora. Ja, ja. Tak sva rekla, mislim, takrat sva se zafrkavala. Ne? Oba sva bila odprta nekako za to, da bi imela veliko družino, ker se nam pač to zdi lepo, ne, ker je nekaj čist drugega, če imaš več otrok, pa če si sama ali pa imaš samo enega. Pa na začetku sva si rekla, ker sva pogledala po koledaru, sva rekla, da je tista sobota je 12. maj 2012, je taki lepi datum. Če se bova poročila 12. maja leta 2012 in sva se, ne? To sva čist na začetku govorila. To sva čist na začetku, pa te sva se začela pogovarjati o otrokih, pa sva rekla, da bi jih imela pet, tu sva te pol... To delamo, mislim, bomo enkrat, ne. Tako da, ja, pol pa res bila prva punčka, pol pa... Čez točno leto dni. Pol točno, čez eno leto bil fantek, dolgo časa niti nisva vedela, da pričakujeva, ker sva mislila, da še vse pač, ne, da se še, kako bi se reklo, odihujeva od prvega poroda, pa vse pol pa naenkrat. Zveva, da smo že, ne vem, da je Simona že bila v ne vem katerem mesecu, potem res v roku enega leta že fantek, potem je bilo malo pauze. Te pa Izak parafajl. Potem pa spet rukar, dva naenkrat, ja. En za drugim. Kaj vam pomeni zakon, recimo? Kako, recimo, s pomočjo tega zakramenta lažje goče krmarita med nekimi vsakodnevnimi ovirami? Čutite to? Sigurno. Nočem zdaj zveniti staromoden ali starokopiten, ampak res, to nam povezuje. No, mi imamo to poročno svečo, ki so takrat si tako zapomnila, da ko bo res težko situacija, da prižgeva in nekak, zelo dosti nam to pomeni vse skupaj, no? Da, da imava zakon, da sva poročena, da sva povezana, da vema, da enostavno težko bi se pojavila tako huda težava v najini zvezi, da bi najo ločila narazno. Ne? To, kar stvari, zaradi katerih mnogi, ne vem, grejo narazen, pari, ki so poročeni ali ki niso poročeni, mi dva veva, da ne bi zaradi tega šla narazno. Ne? Pa da je najprej pogovor in z pogovora potem... Zmeraj se da vse se pogovoriti. Pogovoriti pa razčistiti stvari pa... Priti na zeleno vejo. Se veliko pogovarjata tudi, ko sta utrujena ali pa ko je vse na grmadi obveznosti? Poskušava se, ne. Je pa res, da vedno manj je časa, ne. Ampak
ko res se že toliko nagrmadi, da že nekako to pritiska na naju pa na okolico, da vidiva, da nekaj ni več v redu, v samem odnosu najnem pol mora biti. Ja, pol... A dosti nama pomaga zakonska skupina. Ja, takrat pa določene teme razčistimo in preko tiste, ne vem, ure pa pol res bogato dobimo neko snov oziroma vsebino, da vidimo, aha, to pa za nazaj recimo se dogajalo pri nama, ne, pa preko tiste vsebina predebatiramo. Vedno, ko imamo to zakonsko, nama ni za it, ker vedno imamo nekaj, to je ponavadi v ponedeljek, pozno, joj, vedno taka muka, ne, ampak poljko pa se domov peljeva, pa se vedno rečeva, evo, ne, kak je bilo čudovito, kak je bilo super, hvala Bogu, da sva šla. A se včasih težko odpreti za probleme v zakonski skupini? Mislim, da na začetku nama je bilo mogoče, da nisi tisto čisto pripravljeni. Zdaj pa smo že se povezali, pa... Mislim, da midva nimava nekih težav, da si lahko poveva vse, vsako stvar, ki pride, tako da rešuje vas sproti. No. Torej, ni nobenih tabujev, niti ki bi jih recimo v zakonski skupini vseeno hranila v neki kamrici zaklenjeni. Ne. Mislim, da ne. Ne, da kar. Odkrito se pogovarjamo vsi pari, mislim, da... Ja, ne, pa tako, midva privat tudi nimava nobenih tabu tem, no. Ponavadi je parom lažje, ker slišijo druge pare, aha, se pri njih so pa tudi te težave, ne, nisem edini človek na svetu, nisem edina zakonca na svetu, ki se soočava s tem. Ja, ja. Drži. Točno tako, ja. Sta približno, dobro, ne bomo povedali točne letnice, ampak sta nekje na polovici med 30. in 40. letom. Tako je. So približno enake starosti tudi drugi pari v vanji zakonske skupine? Najmlajša sva, ne? Najmlajša. Ja, tako da so pol v 40-ih, v 50-ih, tako. Pa še tudi z enim parom smo najmanj let poročeni, ne? Vsi so ostali, še več, kar... Ja, tako da sva, ja. Povsod najmlajša. Ja. Va je kdaj kaj presenetilo na zakonski skupini ali pa še posebej navdušilo? Koliko časa zdaj hodite? Eno 6 let, 7 let, tako da res smo povezani, res smo postali taki prijatelji, recimo, ko je bila Simona v bolnici zaradi korone, so kar organizirali sveto mašo za njo in... Res pravi pristni prijatelji smo, no, in preseneča samo pozitivno vse glede zakonske skupine. Nič negativnega bi se, ne? Sama pozitiva je. Super. Sta pri vzgoji malce bolj diktatorska ali malce bolj permisivna ali kaj vmes, na katero stran se nagibate? Mama je bolj diktator, ata pa je tisti. Ja. Ki popušča vzadu za mamo. Jaz sem imel sam tako vzgojo, mislim, da sva imela različno vzgojo, mi dva, ne? Uh-huh. Jaz sem imel zelo takšno permisiv, jaz sem 17 let starejšo sestro, pa 10 let starejšo sestro, pa ena sestra, ko mi je umrla, je bila 15 let starejša in pol pridem na koncu jaz. In jaz sem, mene so sestre veliko vzgajale in sem bil res razvajenček. Ste bil ljubljenček? Pa? Ja, res. Če zdaj pomislim za nazaj, ne, če bi sam sebi bil oče, koliko krat bi se spasil, ne? Ampak jaz sem imel takšno vzgojo in nekako zdaj gledam, mislim, ko imaš ti nekšni model v glavi, ki si ga živel, zelo težko pol kaj drugače postopaš, ne? In jaz sem zelo podobno delam s svojimi otroki, poskušam biti neki, ne vem kaj, ne? Itak vedno popustim, med tem, ko Simona ne popušča, ne? Tako da tudi tu sva obrnjena, ne? Ponavadi je oče tisti, ne? Ki bo... pri katerem ne bo trte mrte, ampak pri nama ni tak. Kje ste najbolj trdi, Simona? Če mama reče ne, je ne. Torej povsod. Dosti krat je tak, ja. Kopalnico ob 9 in pika. Pa tak, no, posebej ne vem, pri kakih hrani, pri hranjenju, pri oblačenju, pa ne, bi on še pomagal tudi 8-letnici pa 7-letniku oblačiti se vjutro pred šolo. Ja, ne, ne gre to tak, dovolj sta stara, a ti pa bo prišel pa pomagal že poleg, ne? Čas je tak, da smo pol vsi, še jaz sem včasih užaljen, ker je preveč stroga, ker bi jaz še z otroki igral kakšno
FIFO na PlayStationu ali pa kaj zvečer, ne, ono pa spati je treba. Ura 9, oni pa službo, še, oni pa še imajo 3 tekme turnira v FIFA. Ne razume Simona tega, ne, ker pač ne igra in ne razume. Ravno to sem želel vprašati, potem so ob 9 že vsi v posteli in luč ugasnjena in vidva imata čas zase. Probava. Ob 9, ja. Zdaj po zimi itak poleti, mogoče pol 10, ampak to pa res poskušava, da so... Tudi za vikend. Ja. Torej, Matjaž, po Simonini zaslugi potem pri vas doma vlada red in disciplina? Pa se in tak nekje na pol sva. Ne? Ja. Pri določenih stvarih pa jaz malo popuščam, pa vseeno on mogoče. Ja. Za Kmaši, izvolite. Ravno to. Recimo za Kmaši. Ne? Simona bi mogoče, če se ne vem, noče iti pa noče, ona bi popustila. Ne? Jaz pa pač rečem, ne vem, sinčko, neko včasih tako, pa rečem, glej, sej, samo to nedeljo še, pa pol še vsako nedeljo do 18. leta, pol pa če ne boš več želel hoditi, ne boš rabil, ne, pol tudi tukaj ne boš, pol pa me tako gledal. Vse bo razumel, jaz tudi nisem razumel, ko sem bil toliko star, ne, sem tudi zdelo, ne, zakaj jaz moram nedeljo k maše, ne. Zdaj pa to v meni in ne bi mogel brez maše, ne, bi bila, ne vem, preveč bi se počutil, ne vem, mogoče se nam enkrat, dvakrat na leto zgodi, ko smo kje na dopustu, pa enostavno ni mogoče, ker mislimo, zdaj pa bomo šli tja v tisto cerkev in pol v nedeljo gremo in vidimo, da slo ni maše tam. Da je podružnično in glih takrat tisto nedeljo ni maše. In že takrat me nekako ražira, no, ker res mi to veliko pomeni, vse nam vsem. No. Ja. Čeprav otroci, po mojih izkušnjah, tudi med počitnicami dojemajo to, kot pač ni treba iti za to, ker ni med šolskim letom. Ampak tudi pri naši otroci razumejo zdaj, da, že kar razume, da pač ta večja dvaja. Vse med počitnicami je pri nas to res, ne, da jih malo tudi včasih, kako bi se reklo, podkupiva, ker med počitnicami imamo blizu cerkve sladoledarja in pol po maši gremo na sladoled. In takrat ni problem. Večji problem je zdaj po zimi, kot pa poleti. Ne. Kako mogoče otrokom razkrivata ali pa pričarata to spoznanje, da ne vem, iti k maši ali pa na kakšne druge tako imenovane obveznosti v zvezi s cerkvijo, da to ni nekaj, kar je pač nuja, ampak da ti to na neki način pomaga v življenju. Težko je tako majhnim dosti krat je težko, ja. Poskušava, da nekako sprejemajo Jezusa kot prijatelja, da jim je to da razumejo, zakaj grejo, ne, da ni prisila. Ne vem, ta teden, prejšnji teden se mi je zgodila, ne vem, kar sramota, glede na to, da učim verouk že, ne vem koliko, 12-13 let, in pol je moj otrok bil opozorjen pri verouku, oziroma kar katehistinja me obvestila, kako se obnašal pri verouku, ne, in sem mu rekel, Tobija, lepo prosim, ne, tvoj oče uči verouk, ne, vem, kak je pri veru, ko so poredni, kak je težko včasih in pol si ti, moj sin. Glavni krivec, tam, da niste gledali filmčko o Miklavžu, zato, ker ti nisi hotel in si potegnil za sabo cel razred. Tako, da sva pol prišla si nekako, da bo še posebej pri veru, ko se bo trudil od zdaj naprej, da bo bolj priden. No, ampak take vlastnosti, tudi moji paci me recimo kar vadijo ponižnosti. Ne. Recimo. Kot ste omenili, ste tudi katehet oziroma katehist, kot ste pojasnili v vlogu za Aleteo. Kako pa tam otrokom predstavljate Boga? Ne, veliko krat je res tako, da dober me še zdržimo, potem pa svoboda. To je res. To, ravno ta tematika je zelo aktualna in se ogromno trudim na tem področju, tem birmancem, bodočim birmancem nekako razsvetliti, ampak vedno znova, tudi ko se začutimo, ko smo povezani, pol vseeno vidim, ne vem, čez mesec, dva po Birmi, da spet ni uspelo, spet je res samo kanček birmancev še aktivnih, ne, tak da nisem še odkril tistega recepta, da bi zadržal otroke pol v cerkvi. Ne. Trudim se na vse načine, z vsemi mogočimi temi modernimi prijemi, da bi res našli otroci svojo mesto v cerkvi, da bi začutili. Ampak zgleda, da
Ampak kakšni so vaši moderni prijemi? Ne vem, navdušujem za animatorstvo, da berejo berilo, tisti, ko lepo berejo, da so aktivni pri raznih zborčkih, otroških, mladinskih, da začutijo, cel čas jim poskušam trkati na dušo, da ni smisel birme darilo, pa da ni smisel birme, da si ti vzameš botra iz Nemčije, ki si ga dvakrat videl, pa ga imaš samo zato, ker ima veliko plačo, ampak je smisel birme ravno to, da ti postaneš odrasel kristjan, da potem ti lahko začneš dalje evangelizirati. Ampak kot pravim, čakam še na to, da bo začelo, da bo obrodilo, da bom res videl neki napredek. Ne? Ampak to je verjetno tako kot pri vzgoji, včasih ne vidimo napredka tako, ampak s časoma pa, tem pa že otrok nekaj reče, obupati kjer se ne vidi, smemo, da ni pozabil. Če bi obupali, pa bi rekli, se ni polje brez veze se skupaj, ne? Tako pa le, mogoče res, mogoče birma v nepravem času v življenju, mogoče bi mogla biti malo kasneje, ko res že, ne vem, tam 18 let, ko začneš razmišljati, malo bolj o smislu življenja, o vsem, ko nisi več tisti najvišji puberteti in bi mogoče več ljudi potem nekako ponotranjilo to. No. Morda. Ali pa morda mora tak biti, Sveti Duh že ve, kaj dela in zakaj je tako, kot je. Tak da, mogoče mi samo vidimo to malo bolj črno gledo, v resnici pa potem je drugače. Ne vem. Leto 2021 se izteka, zakaj sta v njem najbolj hvaležna? Jaz glede na to, da sem imela eno malo bolj hujšo izkušnjo z to korono, več kot pol meseca v bolnišnici, odsotna od otrok, od moža, družine, prijateljev, sem v prvi vrsti hvaležna za zdravje, ker vidimo, da res koliko nam to pomeni, potem pa za vse naštete, za otroke, moža, družino, prijatelje, sorodnike. Matjaž? Sem tudi... Kar je žena rekla? Ja. Ravno ta izkušnja bila res tista, da sem hvaležen za to izkušnjo, ker je nekako tudi pokazala, da imam neslutene moči vzgajanja otrok, tudi ko ni Simone, da takrat res se lahko prelevim v nekega dosti bolj odgovornega očeta, ki ve stvari, ko je Simona zraven ne ve, ne? Oziroma jih noče vede, tak da... Zato sem res hvaležen, hvaležen sem za to, kaj se nama dogaja, da sva uspela s temi najnimi filmčki, da delava stvari, ki jih rada delava, da sva uspešna v tem, da naj ljudje, da so naj začeli ceniti preko tega in da lahko v bistvu tudi na nek način širiva nekšno pozitivno dobrovoljo, smeh, veselje, da nisva neka negativna lika, ki bi se za nama ozirali, pa bi ne vem kaj, ampak da vsaki reče, kak me nasmejita, kak me spravita v dobro voljo, to mislim, da to nam je letos še posebej uspelo in hvaležen sem za to. No? To pa so lastnosti, vrline in vrednote, ki jih v tem hektičnem času zelo stresom obremenjenem še kako primankuje in obilo blagoslova ter sreče in veselja na vajni poti še naprej, tako tem poslovni, snemalni kot tudi družinski. Vse dobro vama želim v prihodnjem letu in tudi vnaprej. Najlepša hvala, ker ste si vzela čas in prišla v naš studio. Upam, da se še kdaj vidimo. Vam, dragi gledalci in spoštovane gledalke, pa hvala lepa za pozornost. Všečkajte tole epizodo, delite jo med prijatelje. Naročite se na naš profil Družina Media na YouTubu in pa seveda ne pozabite všečkati niti oddaj Reflektor na Instagramu in Facebooku. Hvala za pozornost in nasvidenje.